Dobrodošli v Daji Utrip, dobrodošli v Goriških Brdih. Danes se bomo sladkali s češnjami in okušali vrhunsko vino. Seveda ne bomo pozabili na pregled družabne kronike minulega tedna in na zanimive novičke iz sveta znanih. Goriška Brda ponujajo pester izbor vin, ki so skrbno shranjena v ogromnih sodih. Najboljše, da preverimo, kako je klet videti od znotraj. Na najbolj zahodnem koščku Slovenije, v Goriških Brdih, vsako pomlad sladokusce med zelene griče privabijo zrele češnje in dobro vino, ki ga premore vinska klet Goriška Brda. Mi pravimo, da dan brez vina je dan brez sonca. No, že pred leti smo se odločili, da je pač Slovenija premajhna za vso to količino vrhunskih vin, ki pridelamo, in smo iskali trge v tujini. Glavni trg je Amerika, vsekakor. Zdaj na drugo mesto nekako prihaja Japonska, pa Italija. Najbolj so ponosni na Rebulo, lahko pa se pohvalijo tudi z ostalimi vrstami vina. Prenovljena blagovna znamka Villa Brizzi Light, ki jo trenutno promovirajo, ima nižjo stopnjo alkohola in je mešanica kar štirih izbranih sort. Vsebina vina je nova v tem, ker ima nižjo vsebnost alkohola. Z prejšnjih 12% smo zdaj prišli na dobrih 10,5. In sicer zaradi tega, ker smo začeli grozdje prej trgati, posledično s tem ima nižjo alkoholno stopnjo, nekaj smo ga pa tudi znižali z drugimi postopki. Za pravi okus je treba vino pravilno degustirati. Pravilno okušati vino je v bistvu enostavno. Ko vino natočimo, prvo kozarec, ki je namenjen vinu. Vino se vedno drži za pecelj, ne kot v ameriških filmih, ko ga držijo za čašo, ker če držiš ti vino za čašo, se vino se greva in to ni ugodno. Vedno pri vinu na nek način pogledamo barvo in pogledamo, ali je vino bistro, ali je prozorno, zato ker velja pri nas tudi po zakonih, da vino mora biti prozorno. Vsa vina, ki so motna, lahko so dobra, vendar lahko predstavljajo tudi en problem, zato ker motnost lahko nastane tudi zaradi različnih bolezni, zaradi različnih problemov, ki jih ima vino. Ko ocenimo barvo, vino še poizkusimo. Profesionalni degustator na ocenjevanjih poizkusi tudi več kot 50 različnih vrst vina. Pa da ne boste narobe razumeli, poizkusiti ne pomeni pogoltniti požirka vina. Piješ mogoče, ne vem, eno minimalno količino, vse ostalo izpljuneš, ravno zaradi tega, ker drugače bi ne bil več objektiven po koncu ocenjevanja. Koliko vina torej lahko popijemo, da ne bomo škodovali zdravju? 2 merici za žensko, 3 merice za moškega, merica ne je bila približno 1 deciliter vina. To je sigurno količina, ki te hrani nikakor ne more škoditi, temveč ti lahko samo koristi. Z vinom vsekakor ne smemo pretiravati in si z njim tešiti žeje. Zmernost je lepa čednost. Goriška Brda niso znana samo po vinu, pač pa tudi po češnjah. Konec maja zato vsako leto organizirajo maraton češenj. Letos se je 19. maratona češenj udeležilo kar 1185 kolesarjev iz Slovenije in tujine. 108 kilometrov dolga pot jih je vodila od Ljubljane preko Vrhnike vse do Goriških Brd. Ja, ideja je bila povezati Ljubljano in Brda. Ljudje radi prihajajo v Brda in pridite s kolesi. Ne? Od začetka je bilo to dobrih 100 navdušencev, zdaj pa redno dosegamo 1000 in nekaj udeležencev. Nekateri so v maratonih že izkušeni, zato za tak podvig niso potrebovali veliko časa. 4 ure. Bilo je zelo dober. Letos sem drugič, ampak bom še prišel. Najtežje je bilo v Ljubljani štartati, ker je bilo mraz. Koliko je bilo? 8? 8-9 stopinj, ja. Ja, drugače pa se pa skozi sagrevali in je bilo zmer boljš, kot da ni bilo krize. Ja, najbolj naporno je bilo tukaj zadnji vzpon, ne, od Huma gor, ne. To je bil najbolj naporen, ne. Sem pa predvideval, da bo najbolj naporen sobotenski vzpon, ne, ampak je bil v najbolj, ne. Zgleda, smo bili bolj utrujeni tudi. Ne, najtežje pride po maratonu, ne, ker je pa pivska turneja, to je najtežji del maratona, ne. A te mogoče potem kakšne posebne rituale, sproščene naslednji dan, mišice, ki bolijo? Mišice, upam, da ne bojo preveč bolele, ritual je pa največji v tem, ker je žena fizioterapeutka, pa se zauzame. Najmlajši kolesar je štel 14 let, najstarejši pa 78. Maratonov se redno udeležuje. Ja, sem bil
sem bil dober kolesar, sem bil rekreativc, neverjetno, ne. Samo zdaj sem pol mi je bolezen, zdaj sem pol popustil, a ne hodim samo še na take stvari, kjer je malo ložno. Anica Blažič, ki... Med predstavnicami nežnejšega spola pa je bila najstarejša Ana Blažič. Ne, jaz sem skoraj vsako leto, razen ko sem imela licenco, sem pač, če bila tekma tisti dan, nisem sodelovala na maratonu, drugače sem pa zmeraj. Maraton sicer ni bil tekmovalnega značaja, se je pa vseeno na klančini najbolje odrezal Tomi Iskra. Torej, vi ste zmagovalec gorskega cilja. V kolikem času ste prišli do njega? Na gorski cilj. Od Cankanskega mosta do vrha gor 3 minute. Nekaj takega približno. Ne tako moč v mišicah, hotek je v fitness ali kakšne druge načine? Ne, jaz sem Gorenc in je me nagrada, potem pa sem mogel zmagati. Druga ni na možnosti. Po tako zahtevni poti se je dobra kapljica rujnega še kako prilegla. Na isti dan, kot je potekal maraton Češenj, je na drugem koncu Ljubljane potekala še ena odmevna prireditev, in sicer DN Tek za ženske. Že 9. leto zapored so se v parku Tivoli zbrale tekačice iz vse Slovenije. Na 9. DN Tek za ženske se je za 5 oziroma 10 kilometrsko razdaljo prijavilo nekaj več kot 8000 tekačic. Moški pa so bili tokrat v vlogi navijačev. Ja, v letošnjem letu smo večkrat mogli spremeniti progo, zaradi tega, ker nam je žled malo ponagajal, tako da bojo te tekačice tekle večkrat po drugačni progi, ampak tudi to je zanimivo. Več tisoč glava množica tekačic se je najprej ogrela pod vodstvom tekaških inštruktorjev. Zadnji del ogrevanja pa so prevzeli Čuki, ki so predstavili pesem Mačka, ki velja tudi za neuradno himno letošnjega teka. Na DN teku smo že 8. zaporedoma, se pravi, da smo že kar nekak povezani in vsako leto se kakšno novo finto spomnimo. Letos imamo pa, glede na to, da je ravno lansko leto, ko smo gledali tlele punce, kako so začele teči, smo rekli, lejo, lejo, kašna luštna mačka, je potem čez leto nastala ta pesem Mačka. Med številno množico pa smo ujeli tudi mačko Špelo Grošelj, ki se letos za spremembo teka ni udeležila. Tudi leto sem rekla, bi šla laufa, ampak glede na to, da sem imela včeraj nastop in da sem spala 3 ure, pa da sem ta teden bila že 6-krat aktivna, sem rekla, lej, sej, kdaj se pa lahko zgodi, da pač ne grem teč. Ampak bom pa tukaj malo plesala na čuke pa malo pošportala na ta način. Tudi letos so bili na teku dobrodelni. 8000 evrov so namreč predali Rehabilitacijskemu inštitutu Soča. Zbirali pa so tudi sredstva za prizadete v nedavnih poplavah. Dogodek predvsem spodbuja aktiven in zdrav način življenja in kot opažamo je vsako leto odziv večji. Zaradi zabave, druženja, tudi nagradnih igr, vrečke, vsega sploh, čukov, avta. Fajn je ta množica, fajn je, ne vem, doživeti to, ne, drugače vedno grem na maraton treh src, se bom pa šla še na DN Tek. Tako da mislim, da bo kar tradicionalno postalo. Super. Zaradi dobrodelne organizacije, za tisto punčko pa, ker je super druženje in zabava s prijatelji. Taka tekma mi je motivacija za vsakodnevni trening, ali pa rečemo enkrat na teden, ko treniram, pač pripravljam se za tekmo. Ja, v bistvu to smo ekipa iz Štajerske, prišli smo pa zaradi druženja, pa tentimo nekaj za sebe, ne? Dobro ogrete tekačice so se z navdušenjem podale na progo. Na koncu pa so bile zmagovalke prav vse, ki so pretekle ciljno črto. Pevec Dejan Vunjak je bil na prelep sončen dan strani naše novinarke Jasmine deležen prav posebnega presenečenja. Naj samo namignem, da brez sedla ni šlo. Tokrat smo na izlet povabili priljubljenega glasbenika Dejana Vunjaka, ki je pred 2 letoma začel svojo samostojno glasbeno pot z brendjevimi barabami. Prijetno jutro sva preživela v jahalni šoli Ježa pri Ježu v Radobljah v družbi 30 konj. Med drugimi so bili nekateri že v penzionu. In kakšnim užitkom se predajajo? To učivajo, spijo, se zabavajo z svojimi sovrstniki, ki so prav tako v pokoju in nekako uživajo, no, tisto zasluženo starost, ne, oziroma umrajo potem dejansko starosti, ne, v probaciji ne gre niti eden izmed njih. In kako je zgledalo, ko se je Dejan po 10 letih znova usedel na konja? S kjero noga moram iti? Levo. Levo nogo dejšno. Aha, ja, valjda. Se probaj zavitet čez, ampak probaj se čim bolj nežno usest, da nekako svojo težo nekak malo zadržiš. No, pa gremo, Dejan. Aha, ok, z nogami. Tri, dva, ena, opa.
Tako. Ok. No, to je to. Bravo, odgore, ne? Po nekaj ogrevalnih krogih ob prijazni učiteljici Jasmini Ban je šlo vse lažje. Jaz sem poslušala to tvojo novo skladbo. Ja. Moram reči, da si kar takole malce perverzen, ha? Ojoj, ej, ne, to pa v takih letih si, ne, da ti hormoni delajo. To mi prav, to kar dosti ljudi reče, ampak ni tako, veš. Je taka, jaz bom rekel, res smo razmišljali v sladoledu takrat, ampak mogoče je, veš to, v bistvu bom tako rekel, ti si upazila to, ne. A, da, povej mi, kateri je tvoj najljubši okus sladoleda? Čokolada pa limona. Aha. Se veš, ponavad rečeš tisto, pol-pol. Dopust bo torej preživel na Krku, pa vendar tudi na odru. Zdaj se začnejo ja, poletni nastopi, veselice. Z brendovimi barabami bomo kar delavni letos poleti. Tako da se tega že prav zelo veselim. Jeseni postanem stric v bistvu, tako da bo tudi to ena zanimiva naloga. Za konec našega druženja pa je svojemu konju po imenu Aplavz zapel tudi svojo novo skladbo O sladoled. O sladoled, rdetetem, si me rešil spet, paradapapam, da dobil sem jo na sladko reč, zvečer od ni dobim še več o sladoled. Neka posluša. Si me rešil spet, v sladko mrežo bo ujet v ženski svet. Ej, dej pa tja, tja pa, tja, tja. Ej, stop. Udeležili smo se koncerta za pomoč žrtvam poplav, ki je potekal na Kongresnem trgu. Malo morje domačih in tujih glasbenih zvest je prižgalo mikrofone, s tem pa novo upanje za žrtve uničujočih poplav Bosne in Hercegovine, Srbije in Hrvaške. Veliki dobrodelni spektakel za žrtve poplav je Kongresni trg spremenil v dobrodelni park glasbe željnih Slovencev, ki so z nakupom vstopnice prispevali denar za žrtve poplav v Srbiji, Bosni in Hercegovini ter na Hrvaškem. Nastopilo je več kot 42 glasbenikov iz bivše Jugoslavije, ki so skozi svoje najboljše uspešnice povrnili nostalgično vzdušje in ljudi navdihnili s pozitivizmom. Važna je materialna pomoć, ali je važna i ona psihološka, da znaju da nisu sami. I ja sam zaista sretna što sam tu večeras. Usi smo Slovani, na Balkanu živimo, mogli bi biti mednarodna vrhunska sila, ki i niti Amerika ne more parirati. Pa smo se tako lepo izdašile na poplavah, u bistvu združili. Čist na robe. Škoda je da su šele poplave združile Jeveno Jugoslavijo, oprosti. Enostavno smo povezani, pa če to hočemo ali ne. In jaz mislim, da krečemo, se bomo začeli vedno bolj spet povezovati na nek način. S tem, da je tukaj še tista nostalgična nota in občutek, da smo nekoč res pripadali enake državi. In mi očitno na to nismo pozabili in še vedno čutimo nek občutek pripadnosti, kar je lepo. Prvi put se pokazalo da ljubavi ima. Svi su mislili da više ljubavi nema. I to je onako, ajmo reći, na kraju tunela ta jedna velika svjetla tačka. I ja se iskreno nadam da nas čekaju malo bolji dan. Sem zelo vesela, da pride na idejo, naredila tako velik koncert in tudi sicer vse te akcije, pa naj si bo zdaj za poplave ali pa sicer za otroke, za malce. Hvala Bogu, če že naši politiki pa vsi te gospodarstveniki ne gledajo več na svoj narod, saj narod sebi pomaga in drugim. Da je Slovenija se zelo, zelo odzvala, zelo in da si bojo tudi to gesto zapomnili. No. In upam, da bo tudi kakšna lepa taka moralno-kulturna posledica tudi, ko bo ta povoden menila. Naša pomoč mora biti kontinuirana. In lepo je, da je cijel region ustal na noge in vidim, Evropa se digla, pomažu in nadam se, da ćemo kao takvi prebroditi sve probleme i biti pobjednici. Onda se ne slažete sa time što kažu da se Srbi, Slovenci i Hrvati ne vole. Eto, vidiš da se vole. Dobrodelni pa niso bili samo obiskovalci. Tudi nekateri glasbeniki so nam zaupali, kako so se sami lotili pomagati vsem prizadetim v poplavah. Ja sem napravil točno tako, otišao sam u jedan veliki market, uzeo sam ogromne količine robe, to je bila moja prva pomoć.
prvi level pomoći. I otišao sam u Crveni križ u Splitu i odnio sam te stvari. Nakon toga sam nešto pomogao financijski, ali o tome to nisu stvari s kojima se treba nešto previše hvaliti. To je normalno. A sam se pač tudi tam pridružila tako, da sam podarila nekaj svojih oblačil, oblačil svojih dveh hčerkic in plenice. Noben mi ne more očitati, da nisem v bistvu dobrodelno, absolutno, maksimalno prisoten. Ne? Jaz sem prispeval s svojim nastopom, da bi jaz pošiljil dol ključne obleke, ne vem, koliko ima to smisla. Želim otići tamo, želim biti među tim ljudima. O materialnim pomoćima ne bi govorila, jer ja mislim da svi ljudi su, to je normalna stvar, to je nešto što je naša obaveza. Koncert Preplavimo trg za žrtve poplav je požel velik odziv. Zaenkrat je tako zbranih že preko 200 000 evrov, zbiranje sredstev pa še vedno poteka. Omenjeni koncert je dokaz, da združenimi močmi res lahko dosežemo nemogoče. Massimo Savič je svojim vokalom zopet navdušil zveste slovenske oboževalce, ki so se udeležili njegovega zadnjega koncerta v Ljubljani. Nas pa je karizmatični pevec očaral predvsem z dobrim znanjem slovenskega jezika. Eden najbolj karizmatičnih hrvaških izvajalcev Massimo Savič, ki navdušuje svojim močnim vokalom, je z odlično instrumentalno izvedbo ponovno navdušil svoje zvesto občinstvo. Postregel je svojimi največjimi hiti, oboževalce pa je tako kot ponavadi nagovarjal kar v slovenščini. V primerjavi z ostalimi hrvaškimi izvajalci Massimo intervjuje vedno podaja v slovenskem jeziku. Kako to, da vi tako dobro govorite slovensko, s kakšnim namenom se učite? Mislim, zakaj? Zato, ker meni se hče rodila v Kopru 92. leta in to je bilo obdobje, ko je bila vojna na Hrvaškem in je bilo zelo nevarno sploh biti v Zadru. Nato se je z družino preselil v Koper, kjer ga je zmotilo to, da so se Slovenci trudili z njim govoriti v hrvaškem jeziku. In naenkrat sem rekel, nehajte, začnite govoriti samo slovensko, hočem naučiti. Zato, ker mi je brez veze, da vi vsi skupaj med sabo se pogovarjate na hrvaškem zaradi nas. Ne? In tako je začelo. Ne? Pevec se je v življenju soočil številnimi tegobami. Z nami pa je odkrito spregovoril o svojem eksperimentiranju z drogo. Okay, meni je bilo dobro, ampak vsi okrog mene so govorili, ni dobro. Ne? Tako da imel sem srečo, da sem dosti brzo nehal. Brez posledic. Ne? In tudi, jasno, moja hčer je bila zelo ogromen katalizator vsem tem. Ne? Prav družina je bila razlog, da mu je uspelo svoje življenje vrniti na pravo pot. Danes pravi, da je to ena od stvari, na katere je v življenju najbolj ponosen. Ja sem najbolj ponosen na mojo familijo. Ne? Ja sem pater familijas in malo so razmažene moje cure, ali to mi je všeč. Tako, ja nisem imel vse to, kar moja hčer ima. Massimo je na tokratnem koncertu v dobrih dveh urah predstavil največje uspešnice iz bogate zakladnice svoje več kot 30-letne karijere in zanje požel stoječe ovacije. Minuli vikend Koper ni bil zanimiv samo zaradi sonca in morja, pač pa zaradi primorskega sejma, ki je pribavil veliko obiskovalcev. Oči smo si na sejmu napasli tudi mi in veliko je bilo zavideti. V Kopru smo obiskali že 21. primorski sejem, kjer je bilo letos poleg spremljajočih prireditev in zabavnega programa predstavljenih blizu 200 domačih in tujih razstavljalcev s pestrim razstavnim programom. Našo pozornost so še posebej pritegnili razstavljalci motornih koles, kjer so med drugim predstavili tudi nov model v družini MP3 motorjev. To je v bistvu trikolesnik Piagetov. Je ima tri kolesa, značilno je to, da se vozi z B kategorijo, torej ne rabite izpita za motor. In dva kolesa sprejema omogočajo boljšo stabilnost, krajšo zavorno pot in samo večjo varnost pri samih vožnji v ovinkih, pri močni mokri podlagi in tako naprej.
Novi Piaggio MP3 LT500 prinaša nekoliko prenovljen videz in izboljšano funkcionalnost. Svojo inovativno zasnovo z dvema neodvisno vzmetenima kolesoma na novo opredeli sam koncept dinamične stabilnosti in je predvsem zelo varen. Namenjen je vsem, ki imajo izpit B kategorijo, oziroma tudi izpit za motor, ker je z obemi izpiti vožen, od 18 leta naprej, vsak, ki uživa v vožnji, torej od mlajših do starejših, tudi veliko motoristov, ko odložijo ta velike motorje, pol, recimo v penzionu si vzahajo takšen motor, za pol uživate vikende in izlete okoli po naši Sloveniji. V sklopu prvega MP3 Tour druženja smo se z vsemi ljubitelji in zvestimi uporabniki tovrstnih motorjev odpeljali na izlet, kjer smo se lahko preizkusili tudi v vožnji s trikolesnimi lepotci. Po zanimivem ogledu sečovljskih solin je sledila vožnja po vijugasti poti, kjer smo se soočili z vsemi prednostmi, ki opisujejo ta vedno bolj priljubljena motorna vozila. Prej sem vozil 50-kubične skuterčke, ko se je pa tole pojavilo, se je pa nenadoma pojavila tudi prilika voziti z B izpitom in to je bila tak izziv, da se nisem mogel upreti. Imam ga že 4 leta in moram reči, da sem vedno bolj zadovoljen. Prvi MP3 Tour v Kopru je uspešno združil lastnike MP3 motorjev in ljubitelje teh trikolesnikov, ki ga je ta dan zaznamovalo prijetno druženje, ki se je zaključilo v upanju, da jih tudi prihodnje leto združi strast do adrenalinske in varne vožnje z MP3 motocikli. Kratica Simon označuje tradicionalno mednarodno simulacijo organizacije Združenih narodov, ki letos poteka že sedmič na Fakulteti za družbene vede. Zakaj je to vrstni dogodek koristen in kako se prijavite k sodelovanju, preverite v prispevku. Simulacijo Združenih narodov Simon organizira Društvo za spodbujanje in razvoj mednarodnih odnosov MEOS. Študenti se na razpravah poskušajo čim bolj uživeti v politiko različnih držav in najti rešitve za določene problematike, zato so simulacije zanimive tudi za tuje študente. Simon je namenjen študentom med 18. in 30. letom starosti. Namenjen je v bistvu vsem, ki jih zanima mednarodna politika, mednarodni odnosi in podelovanje Združenih narodov. Simon je tako odlična priložnost, da se pač mladi spoznajo z delovanjem Združenih narodov, da se spopadajo s problemi, ki se dogajajo v mednarodni politiki in najdejo rešitve znanja. Zgovornost in znanje angleškega jezika sta pogoj za udeležbo, pa tudi primerna obleka. V času simulacije so vsi delegati oblečeni korektno oziroma primerno simulacijo okolju, ki ga simulirajo, se pravi v bistvu dejansko kot v Združenih narodih. Nihče ni v ostarkah, kot sem jaz zdajle. Na simulacijah ni nikoli dolgočasno. Študenti se v razprave včasih tako zelo uživijo, da situacija postane napeta kot pri pravih pogajanjih Združenih narodov. Več razlogov. Ne. Zdaj, eden je zagotovo izkušnja. Posebej v varnostnem svetu, situacija vedno napeta, razgibano, dinamično. Tako da z tega vidika človek zagotovo pridobi izkušnje, ki bi jih druge težko. Simulacija bo letos potekala med 22. in 26. septembrom na Fakulteti za družbene vede. Prijavite se lahko samo še do 15. junija preko spletne strani www.meos.si. Brigita Šuler je ponosna Slovenka, vsaj tako pravi v najnovejši pesmi, ki je zaradi provokativnega videospota dvignila veliko prahu. Tokrat smo na divji izlet, ki dviguje utrip povabili znano pevko Brigito Šuler. O tem, da se na odru dobro znajde, seveda ne dvomimo, zato pa smo jo posedli v kart. Kako dobra voznica je Brigita, presodite sami. Ko si nisi. Pa ti pa? Pripravljena? Ja. Veš kaj, v bistvu sem prvič, tako da me je mečkan strah, ne, ampak ok, mislim, da bo šlo. Dobro, ne? Super. Imaš to divjo naravo, ne? Pred kratkim so ti iz YouTube-a odstranili tudi videospot. Povej mi, kje je v tej skladbi.
Ja, v bistvu gre za najnovejšo skladbo Slovenka. Ne? Zapravo, jaz sem ponosna, da sem Slovenka. Ne? In s to skladbo, v bistvu gre za lahkotno, živahno skladbo, brez kakršnega koli političnega teksta. Ne? Gaznijo dan bolj, a ne? Mm-hmm. Fijasko v fijasko, zdaj je tudi padla vlada, recimo, ampak politika ne sme biti kakršnokoli umestni člen med ljudmi. Brigita pa je tudi dobrodelna in to ne samo ob izrednih dogodkih. Zdaj že 2 leti, kar se dobrodelne se tiče z Anjino zvezdico. Pred dvemi leti sem mi podarila skladbo Podajem svojo dlan. To je ena taka lepa balada, ki je čist pisana na kožo njej oziroma takim, ki res znajo podati svojo dlan. Sicer pa zdaj 2. junija je začela spet novo akcijo, junijsko akcijo, ki bo trajala vse do 29. junija. In pri tej organizaciji naj poudarim, gre zgolj za zbiranje hrane, se pravi nobenih denarnih sredstev, nobenih drugih sredstev. Vam je Brigita Šuler všeč? Bi šli z njo na večerjo? Prijavite se na utrip@tv3-medias.si. Iz Goriških vrt se poslavljamo. Glejte nas spet prihodnji teden samo na TV3 Medias. Želimo vam lep preostanek večera.